de vrouwen. Evo, pa smo prišli Dukej u Beograd. A ne u Beograd. Evo vam zelo mjesto u Daru. U Darovom iznoći 5. do 6. Dodatna straža, Martica s prštimena. Co gleda? Tudi delno namenjena za zlizu tudi v sobo.
Da? Kako gledamo spravo? Evo, tu sam mi zapisan kako je u Krti igrala. Evo, to je jedan sabar Krt. To je Milošević pisao. Jer Bog pa redstole koncera. Do coj pa, bo lijep večer. Mrzom, bo lijep. Se so Krti z nami. Partija ste baš Ivan, se. Gremo, Martin, še na Bog. Edem še pa nota. Vidimo se. Da se ti že pozdravu ljudi, ona ima pa tudi rada. Škim, pazi. Ja, ne pozdrav, ajde, da, ona ima pozdrav, pa ima še jaz. No, ti pet manot, pa bolj potihen del, vejte, tla se vse sliš. Ja. In kar napravi, bo popravljali jutri. Je, došli, dragi gostje, osine podoknice. V imenu vaščanov se vam iskreno zahvaljujem za obisk naše vasi. Naša vas je majhna v primerjavi vaših obiskov, a vseeno je doživela slavje, ki ga marsikdo niti ni pričakoval. Se strpnostjo, požrtvovalnostjo in skupnimi močmi se marsikaj doseže. Vas je stara in zato je potrebno še marsikaj pripraviti. Sedaj nam manjkajo novi zvonovi, ker stari zvon je počen. Zato bo še potrebno veliko truda in dela, da se bo vse to uredilo. Podoknica je tudi delno namenjena za to. Vaščani smo zelo ponosni na našega cerkvenega zavetnika Janeza Krstnika, ki goduje 24. junija. Starejši ljudje so se trudili za marsikateri napredek na vasi, Žnavočke! Pa ima še jaz. Seže, vas je zavladati mora sloga in ljubezen, si podajmo roke v spravo za boljši jutri. Tako končam in veselo rajanje pozno v noge. Pa ima še jaz. Ker stari zvon je počen, zato bo še potrebno veliko truda in dela, da se bo vse to uredilo. Podoknica je tudi delno namenjena za to. Vaščani smo zelo ponosni na našega cerkvenega zavetnika Janeza Krstnika, ki goduje 24. junija. Starejši ljudje so se trudili za marsikateri napredek na vasi. Za tiste, ki je vzeme, pa ne vem. Cerkvenega zavetnika Janeza Krstnika, ki goduje 24. junija. Starejši ljudje so se trudili za marsikateri napredek na vasi, tako končam in veselo rajanje pozno v noč. No, jaz bom pa dodal, ker ta ptečva ni povedala prav, da temla je za tiste, ki jo vzeme, pa ne vem, a imajo rekelce, a imajo šnokc, ne vem. Nekaj je. Tlaj pa mande še en srečolov. Tako da prispevajte, da bo enkratni zvon začel pet, kak je treba. Mi bomo pa z Božjo pomočjo pomagali, prav? Tako je, vračamo se nazaj domov v prelepo državo Slovenijo. Bravo! Vračam se Slovenijo, ti sem vidno. Sem spomini na blago.
tre. Mi imamo neč plesavcev, odkrmamo v državi Sloveniji nove voditelje. Ne znajo dirigirati. Pa mi potem šli tja, na tisto ulico in smo tam štab branili. Jaz sem prinesel generalu Janšetu čist novo fračo. Tako da ne bo več presenečen, če je kakšna vojska udar noter. Evo, vi pa niste presenečen tukaj. Tu so pa znameniti Krti, evo, tu tale čudežni otrok iz stran je tale. Največ čudež je bil, ki je bil otrok, če bo iz tega otroka kakšen človek ratil. Evo, pa je glasbenik je ratil, evo, direktor. Potem tale, evo, tale basist, ne, tukaj ima pa brado. Veste, zakaj ima on brado? Zato, da mu v Kamniku šolski avtobus ne ustavlja. Ja, evo ta basist, potem pa še vsi ostali Krti. Torej ta znameniti ansambl, ki je doma gor iz tistega lepega konca. Zdaj pa pravijo, res je lepo na Svečevi, zdaj pa mi doma malo zatancala bova. Igra ste vkaj vsi plesat, ampak ne vsi. Samo tisti pari ne igrajo plesat, torej tisti možje, ki letos še niso prevarali svojih žena ali pa punc. Samo tisti. Ja, jaz pa grem, ja. Jaz grem zaradi reklame. Res je lepo na svet živit, naj bo po zimi ali po let, naj bo spomladi ali jesen, nam čas je prav vsak dragocen. Spomladi nam travca zeleni, poleti pšenica rumeni, jeseni pa grozdje dozori, po zimi pa ni več. Posibno čez glas posib režit, če glasba bogatstvo je za ti, težavi premagaš prav vse. Da pa slako, čez lito zabava. Svet živit, naj bo po zimi ali po let, naj bo spomladi ali jesen, nam čas je prav vsak dragocen. Res je lepo na svet živit, posebno čez glas posib režit, če glas v bogatstvo je za te, težave premagaš prav vse. Res je lepo, srečni smo, da pa slako, čez lido zabavamo. Da pa slako, čez lido zabavamo. Hvala za aplavz, Krti so si to zaslužili. Evo, mi smo še zmerno dava množica vztraja na tej znameniti podoknici. To je zadnja letos podoknica. No, drugo leto pa, ja, šef je obljubil, tamle je direktor Ose Mitja Cjuha. Evo, on je obljubil, da drugo leto bomo spet klicali. Evo, kar posod po svetu, jaz ne vem, zdaj čez zimo bi imel podoknice, pa moram tole nošo moram posoditi. Evo, tale klobuk. Ta klobuk bom posodil gospodu Peterletu, predsedniku izvršnega sveta. Z njim bo rešil slovensko gospodarstvo. Z njim bo šel v Ameriko, v Nemčijo, na Japonsko, pa bo govoril money, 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 money.
Ja, evo tole srajco, evo to bom dal gospodu Bavčarju, notranjemu ministru, evo vsi muzikanti imajo take srajce. Gospod Bavčar je postanovil nov narodno-zabavni ansambl Veseli Bavčari. Igrajo na pendrike in piščavke. In imajo že eno skladbo na lojtrci domačih, ubiču ja Boga v tebi. Evo hlače, hlače ne bom dal noben mod. Zato ker hlače samo na podokenc nosim, doma jih pa žena. Evo cokle, tele cokle, evo to bom dal pa Janšetu. Ker Janšetu, odkar so mu vzeli orožje, teritorijalcem so cigani najbolj oborožen nacija v Sloveniji, ja? In mu bo dal tele cokle, da bo lepo čakal pred teritorijalno obrambo v Ljubljan, pa bo klical, bež, bej, sovražnik, nesramni, ja? In bo tako odgnal sovražnika, da ne bo več v teritorijalno obrambo udaril, evo. In ker čez zimo bom to naredil, potem se vidimo šele, seveda nekako spomlad. Ampak, vmes bo pa Ohcet in na Ohcet bo šla, tudi Marta bo šla. Na Ohcet mi je vljubila, da me bo povabila, da bom lahko tam od daleč solze točil, ko se bo ona poročila, ja? Ohcet in znameniti ansambl Krti Istran. A ti boš pa zaplesal? Ne, zdaj pa, ker vidim, da ste precej v prešuštvu v tej vas, lahko vsi plešete. Sicer je pa tele vas, jaz sem mislil, da sem v Prištino prišel, sami zidovi. Jaz sem šel čist nah čez tole vas, pa meni vem porajtov. Evo, sem jav, ko v Prištini. Ste se pa zazidali, da ne bi kakšen kakšmo. Tukaj boste bojda v novi ustavi vsak svojo republiko ustanovljeno dvorišču. To je lepo, evo. Tla boste imeli pa na vsak let eno konfederacijo. Gremo, gospodje. Zastrubil sem dekvino, tango sa vasjo, očko so mi rekli, lepi i po njo. Pravili sa Ohcet se bova tako, da dolgo sem jo pol. Malo smo vozili v četrtek cel dan, od zipke pa do skrinje prišel je na dan. Po štanki pa sa fanto denar se ožel, saj bom ne vem šel biknico zažel. Bila zaprta s materka močom, pripravili so staro in zgrdo ženo, nekaj ne jaz, nekaj ne jaz, počem zdaj z njo. Sivje, kot bi ne vid, zašto jo poljubil, da iskal na glas, da Ohcet je, da Ohcet je najbil za vas. Ohcet, Ohcet, Ohcet je, tam na zrit vasi, muzikant je špilamo, da se kar izgri. Živni in ne vista pa, solo bliže ta. Zvatje ima moščijo, pa srična bi bila. A ti je Franci med pesanke rekla, daj poglej, kako so na odru lepi fantje. Ja. Evo, takole žalostne ljudi sem nazadnje videl na moje Ohcet.
Ja, vsi so star pa bolj žalosti, sploh moja žlahta, ni mogla verjeti, da se me bo kakšno usmilila. Ja. No, ma dobro, jaz sem dobil, kar sem dobil. Ampak imam pa neka darila imam tukaj. Z nami so vedno Goriška brda. In imamo darila za iz Goriških brd. Ti mi boš pomagala, boš ven dejala prav v tole. To so vina, evo. Zdaj imam Štrancar Rafael. Kje je? Rafko, kje si Rafko? Rafko, a to je tisti, ki ima zelo hud brinovc. Zadnji se mi ponev... A je to ta Rafko, čakaj. A ze... Ja sej. Zed njegov, ja? Rafael, kje si? A si še vživ nebesa? Štrancar, Rafael, si ti? A ne, pri tebi nismo pili. Ja, v redu. A je teda pravi? A si ti Štrancar? Ja, ti si, ja. Ne, ne. Sta oba? Vsak je polovico. A vsak eno polovico? A pri nas je pa enega Gorenca dosti, da bi nekaj dam nesu. Ja. A pri tebi smo bili, ja? Smo pili en brinovc, mislim, da mi bo fršlo, fogel ne mogel. Močan, evo. Goriška brda, ti si organizator, pa tudi ne večkrat v Ljubljano telefoniral, da je vse tole ratal. Kako pa danes ocenuješ, ker se nas je zbrali nekaj, okrog 5992 nas je? Ja, vse bi bilo v redu in prav samo vreme nam je pokvarilo. Drugače, jaz mislim, da smo se dosti potrudili in dosti naredili in bomo poskušali naprej še delati tako, da bo čim več veselja. Kaj pa tole deši, kaj to deši? Ja, treba bilo jeti malo dol, kjer se nekaj peče in malo pejače in jedače. A ja to prodajate? Ja, prodajamo, ja. Za zvon? Pridem jaz, ja. A to, za tale zvon delamo, ne, danes? Da bo zvonilo tukaj. Evo, boste zvonili, ja, škoda, le tak lep zvon. Ja, za tega zvona bo treba zbrati, ker je dobro, ne? Če so za časa Dolanca tulile sirene, ne zdaj za časa Peterleta zvonijo zvonovi, aj prav? Ja. Dolanca pa zdaj trenutno ni. V Afriki ga imajo na razstavi čudežov. Kot edina želva brez vratu. Evo, to je vam dol, ja. V redu, čestitam, lepo se me, ja. Še ena organizatorka je tukaj, aha. Cveta Stepančič, Fureš. Fureš, ne? Fureš. Cveta. Cveti. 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 Aplauz za Cveti, velak aplauz. Cveti poleti. Tale čudovita ženska, nas je že zadnjič sprejela, nas je že zadnjič tako lepo sprejela, nam je dala streho nad glavo. Potem veliko vina, pa 16 litrov šnapca je sam potokničar požrl, pri tisti hiši. In potem danes smo se vsi pri nej preoblekli v njeni sobi. Je pa najbolj se je zadržala pri kitaristu, ja. A v hčerkini sobi, bila si čudovita, opa. Pa veliko smo tega popili, a boš gor stopila, le, jaz imam pa čist trdga, kar gor stop, le. Na mojemo pa lahko sediš, moj je pa trd, ja. Evo, Cveta, tukaj, se ni veliko, no. Mi smo ti več spili, kakor smo ti dali, ampak ti pa čestitamo. Naredila si pravzaprav, po moje, eno lelušno pa lepo stvar, ne. Furješta, se vidimo, ja. No, pa gremo pa naprej. Ljubica mi dvamo. Damjan Pirec. Damjan Pirec, predsednik vaške skupnosti. Kje je ta Damjan? Damjan. Predsednik vaške skupnosti, kje je? A je še dan po uniformo, a ga je že Janša poklical? A? Ni. Ni ga. Ja, bo dobil kasneje, a ne? Bo. A prihaja? Bo. A pa ne mamica pride, če ima mamico tukaj. Ne pošle delegata, tako kot mi v Beograd. Kje je zdaj? Ne, potem gremo mi naprej, hiter. Srečko Metlikovec. Evo, Srečko, kje si Srečko? 3x3. A, Srečko nas je pa zanj sprejel. Evo, Srečko nas je zanj sprejel. Zdravo, Srečko. Srečko nas je pa zanj sprejel. Že tukaj, tu tudi živ, ne? Tu tudi živ, evo, tukaj ti bo dala, lej, moja.
Jaz predlagam, da enkrat povabite Krambergerjo, jo? Ja? Ne bi škodvalo, jo? Da, ker Kramberger bi pa zdaj zvonove nucov. Pirc, Pirec, kje si Pirec? Je kje pa zbil? Bravo. A ti pa lepo, ti imaš pa brke. A vi zakaj imajo taki fak? Evo, tukaj. Ko znal zato naprej. Tukaj še rete punce, ne? Ne resete tukaj še pupa, punca, ne? Punca, ja, ker pupe so nižje, ne? V redu, ja. Pa imamo Danica Pirec. Danica, kje je Danica? A Danica? Danica, ti tu srečke prodajaš? Danica je pa za šankom. Kaj je pa tako prezadelo, da se je v pijačo vdala? A kaj hudga? Ni Danice, a bo prišla? Pa imamo pa Livijan Culja. Culja, evo. Livijan Culja, kje si Livijan Culja? Evo še en brko. Bravo, brko. To dobro, da gledaš, ne? Kaj ne bo več, ja? Izvoli. Evo, da čakaj, da malo snema. To je to, evo, to je kusturica, dom za obešanje, drugi del, evo. Tukaj snema, ja. Ja, se vam ti skrita brka. A ti si, Danica? Ti si ne zanj sprijela? Ja. Ti si rekla, da imaš eno samo željo se poljubiti s podobnim črpecem. Ne, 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 ja, v redu. Aj, mama, jo, tukaj imamo darilo za tebe, daj mi. Zoran Štolfa. A lahko brez Štolfa? Zoran. Ja. Evo, ti si pokrit. S kobukam. A ti si tudi organizator, evo. Ti si, a ti šnopec skuha, si rukave zavihal, boš v Ljubljano. Boš v Ljubljano. Bova dala, Ljubica bova dala še temu človeku, ja? Pa imamo Ester Umek. Ester. Kje je Ester? To je punca, ne? Ena naša znanka iz Ciriha je tudi Ester, ja? Velika ljubitelca narodno zabavne glasbe. Ester, Ja, ja. Ja, ja. Andrej Pipan. A ti si, Ester? Ti si imela govor? A to je tvoja hiša, Ester? Od mame je hiša, zgaj pa tista posla, škriplje, veš? Bo treba podmazati, jo je malo nerviralo, je rekel, to pa škriplje, veš? Tole posla morate malo podmazati. Pravzaprav pa, te prave posle so zmeraj malo razmajane, ne? A boste to pomazali? Se, jaz sem že nekaj pomazal, pa nisem videl, kje je bila tma, veš? Evo, Ester, tukaj ti dajo, evo. Ni za kaj, ti si tako lep govor naredila, da te bom predlagal naslednjo leto, da boš predsednik Jugoslavije. Kaj, premlada si za predsednika? Jaj, pogledaj, si pa prestari, kaj delajo. Koliko imaš? 16. Evo, Jovič jih nima 14, kakšne treparije počne. V redu, lepo, Ester se mej, ja? Čau. Evo, zdravo, Brko, ne, Bradonja, evo, rezervni del Karl Marksa je prišel. Evo, ti dobiš pa, ne, vino, vino. Ni več vina. Kako se pa on piše? Joj, vino so mi popil, doj vino. A ti ga lahko ime, evo pošel. Zdaj, kvala ga meni je mesto. Pa daj gorenca neki zaupe. Ti dobiš pa vino, pa zbrana dela Edvarda Kardelja. Čestitam. Prilem se bil, jo. A zdi videl krta, kar dam mi deso, ja. Ker je... To so pa darila Ljubljanske banke, noter je, so čeki, da ne razmočila, veš. Letos se podoknica izteka, zato so je organizator odločil, da za vse tiste, ki so bili pridni in organizirali pri podoknici, damo nagrado.
zdaj imamo pa še eno zaigralec, vrš zvon. Bo še mi neki prespeval, ne? Za dva. A za dva? Dva zvona. Vička, hava, vička. Pa bo moglo pa tisto. Ali v Mariji je ona spočila od svetega duha. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Ajme, dosti ena kidica, ne? Pa gremo še na Pokljuko gledat našega Luko! Opa, opa! Za svojega Luko prihrela Pokljuko. Stežavci stopilje, žena ga podobne pilje. Pa na Pokljuko iska plaža Luko. Če jo kruto je začuti, spi pozdim še mi igraš. Zašla brez ruke, je zveži spokljuke. Ja bila je dobila, Luko zila je gostila. Ona pokljuko, iska našga Luko. Še jo hudo je začutil, spimo z njim še mi je glas. Zdržavno si stopilje, še da ga podobne pilje. Gremo ga pokljuko, iska našga Luko. Še jo hude je začuti, spimo z njim še mi je graš. Scream.
tamo voli svoje zajčke, pred lisičko zbrit. Čuj, čuj, ta žaka, polje žaka, rom, pom, pom, radiša. Mi pa si najboljše volje, bilamo malimo. Mi pa si najboljše volje, bilamo malimo. Hvala lepa. Zdaj se pa dokončno poslavljamo. Držav je kot tofel. Zdaj organizatorjem podokničarju, ne, namenu pa krtem, ne, če se prav razumel, ja? Eno nagrado. Kaj boš rekel? Kaj sem, kdo bo to rekel? Jaz si ga rad vse skupaj zahvalil, ne? Jaz si ga rad vse skupaj zahvalil in da ne, da ste se moveno sedeli na mene, da bi malo vaška kraška razmerala, ne? Vse skupaj. Hvala lepa, naj ti Bog ohrani to navado v imenu očeta in sina in vseh iz Volčjega gradu. Amen. In tako je podoknice letošnje pri kraju. Leto 1999, ne 1990, se je izteklo. Dragi prijatelji, vidimo se spet naslednje leto. Ansambel Krt, podokničar in nedeljski, ter najboljši snamalec, Pestopnik vam kliče, nasvidenje. Tišina. Da se ne sliši. Čim, Zmajček, ti, ki si jo zbrala, ne, na zdravlje. Ona, kandidat, rojstni dan. Rojstni dan, Rola.